Dobro dan, želim, spoštovana ekipa. Kako ste pridni od jutra do sutra? Znanje, meditacija, joga, branje, to je to. Odlično. Odlično. Evo, mi smo kratek. Mi smo kratek v vodžu med glasbeni v sosednji učilnici. Pa še tukaj naredimo za tista, za vaja dve tista, se pridružiti. Kratko, eno kratko mantrico. Naslov je Sitarama, potem pa nadaljujem s predavanjem. Sitarama, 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 Sitarama. Sitarama, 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 Sitarama. Včasih sploh pravijo, da niso predavanj imeli tako kot Ramadan, kjer se recitira stvari. Včasih ne bi vse pel, tudi verjetno Koran, prav vem, se poje. V verzih Bhagavad Gita isto se je pela. Sem pa za danes, Bog je tak, če bo prevloče, povedite. Naslov teme je 18 citatov za mir, za zadovoljstvo, za nek celosten uspeh. Pravi 18, zakaj? 18 je 108 magična številka. In 1 plus 8, ne, tudi nekako da 9, sicer nisem nikoli numerologije študiral, ampak je precej pogosto se tudi v modrosti ponavljajo številka 12, ta 12 učencev, ne, na Jezus. 9? Ne, tako da je, ja, tudi nekdo, vidite, ki pozna numerologijo, če mu date podatke, evo tam je, tudi rekla gospoda, no je zdaj, nekaj s kartami, pa številkami, so praviloma, ne, se pravi, tarot, tudi po imenu, vidite, se zelo natančno lahko nekoga piše. Zadnjič nekdo, ki me niti me ne pozna osebno, samo ime, datum rojstva, zelo natančno, upiko natančen karakter, zelo, zelo natančno. Tako da, jo, vesolje so določene zakonitosti, določene zakoni, spet enih ne želijo vedeti za njih, postane kar jezni časi, ko začneš koga nekaj spominjati. Zato po domače pomeni, da ne moreš jih tako trmasto svoj glavo ali pa muhasto živeti, kot kar bi je časih bilo rad. S tem, da verjamem, da je zmeri boljš zakone vse približno poznati, pa znotri njih svobodno delovati, kakor pa da glavo držiš v pesek, tako kak noj včasih drži, pa upati, da te narod ne vidi, pa da boš uspel skliznik. Tako da, prvi izmed nasvetov za danes je, pravi, nekdo ne bi postal popoln džentlmen in se naučil nuditi spoštovanje vsem ostalim. Ja, sem to, zakaj pa ta številka 108 ali pomeni? 108? 108, spet, najbolj da na Google točno preverite, ampak je razdalje med planeti, ne bi bile, ne vem, vede se ročijo, da je Sonce, to zdaj sodobno astronomi, ne vem, kaj bo ne to rekli, da so razdalje, ne vem točno med katerimi planeti, da je točno 108 primerov Zemlje, ne, pa do Lune in do, glavno, da se zelo, zelo pogosto to ponavlja. Potem v... Kako? Spet proporcij, tako kot pri temole slikarju, kaj je človeka naredil proporcionalno. Da vidiš? A, ja, tako, da se stalno... Tudi proporcij. Ja, da se stalno ponavlja nekaj vzorci. 108 tih, ja. Ne, in je potem upanešatje isto 108 glavnih. Pa, s čim je še? To, najbolj, da se na Google pogleda, mislim, ampak je zelo, zelo pogosta številka. Potem v krščanstvu rožen venc ima 54, kroglic, ne, glih polovica, 108. Ampak zanimivo, če pogledamo karte, ne, tarot ali pa karkoli je pa isto 54. Je tudi, se pravi, ta glih polovička tega je, tako da, od 108. Tako da, evo, lahko celo, mislim, če ste že upravi, še lahko pogledam celo na... Tudi tista številka, kaj sešteješ rojstne dneve, pa to pa in pa kaj si, ne, tudi kje bo številko. A ja. Numerologija. Ja. Enko imam jaz. Piše, da je veliko vsega. Ja, eni sta, da imate enko. Enko imam.
Tako da lahko najbolj, da to pogledate na spletu, če vas to zanima. Je ono, ni da nekaj, lahko človek se zve. Je pa v tem verzu, se pravi, opisan prvo, da naj bi človek postal popoln džentlmen. Enega učitelja so vprašali, kako bomo prepoznali tvoje učence, ne, kjer je. Ne, je rekel potem, da so popolne dame in popolne džentlmeni. Ne oblikite, da smo zdaj eksterno, ne vem, kako padljivi, pa da, ampak pravi, videl boš potem, da vrata odpre starejšen za en avtobus. Zanimivo je tudi to, drugi del tega pravi, da bi se ne naučili dati spoštovanje v stari. Spoštovanje je zelo povezano z uspehom v življenju, ne, z dobrimi željami starejših. Blagoslovi so včasih tem rekli, s spominom, zato ne bi imeli na Kitajskem še posebej poslovne uspehe, ker je izrazita kultura spoštovanja prisotna. Sploh v starih kulturah so predno so karkoli delali, pravilno vprašali starejše, kaj si za to mislijo. Bili smo pred parimi dnevi na eni farmi, kjer živijo ljudje po eni zelo tradicionalnih načelih, starih. In imajo načelo takšno, da predno si par mlad umisli otroka, da mora skupnost dati dovoljenje za to. Prav, da vprašajo starešine, kar je bilo tudi v starih kulturah. Zdaj, mar se komu se to zdi čudno v teh časih. Samo vidite, če živi družba zelo povezano, so prav, ne vem, nas je 40-50 skupaj, približno se, koliko je hrane, koliko je vsega. Zdaj, če kar tam se meni ono spihne, pa zdaj, pa je tukaj les sedmorčke, brez da saj malo potipaš, kak, ne, kaj družba, prav plus, če sem saj približno zrel, tudi kaj tazga. Tako da je danes sicer se to smatra za poseganje v človekove pravice. Sam, če pogledaš pa iz širšega spektra, pa najverjetneje imeli tudi to določen smisel, da spet se razume z občutkom vse, brez, ne, da je narod tudi ve, zakaj se kaj dela. In ja, danes je do neke mere samo še spoštovanje do starejših poletih prisotno. Ni pa več spoštovanja tudi po, ne vem, po razumu, ne. Tudi seba, če je zelo brihno, tudi če je star 7-8 let, daj, spoštuje človeka. Otroka se velikrat ne spoštuje več, ampak se jih smatra za ekstenzija svoje. In si včasih ljudje malo po nepotrebno režemo vejo, kjer se vidimo s tem. Tako da, pravi spoštovanje vedno izkazovati. Celo, evo, zjutraj sem bil v enem programu, že v templu, sem prišel v podoben čas v Ljubljano. V petih zjutraj menihi okrog rastlince, ne, plešajo. Sicer eden, kak vid, bi smislil, to narod je zaluno. Ampak je, če človek, ne, že rastlini pripravljen se prekloniti v štirih zjutraj, ko narod se tudi obrn nalušta nekateri, ne, v štirih, petih, je najverjetneje ne more biti hodo slabo osebo takšen človek. In včasih imajo kravo tam, enkrat na leto so pomagali, kravo pripeljali, mogoče ste jih videli, je, so okrog krave plesa, ne, krava tudi zato, ker je sinonim materinskosti, sinonim zaščite, kot mati zemlja, tudi mama, kot krava, kot zemlja in je, se, ja, mi smo danes navajeni spoštovati pač iz dolžnosti starše, če res šefa, ker ga moram, ker nekaj, če ne mu plačem, če nam šefe spoštoval, vsaj eksterno. Ne, kultura pravi vse spoštovati, vse. Unga, ko ti dela gadosti, ga spoštuješ, a očitno preko njega sem dobil nekaj, kar bi tudi sicer mogel želejo očitno dati skozi. Se jemno spoštovati. Plesavci v Indiji predno začnejo plesati, se zemlji upraviči, bil sem na parih festivalih, se upraviči zemlji, zato ker gazi po njej. Prehodi po njej. Tak zelo, ne, zanimiv pristop. Potem druga točka. Nekdo ne bi se predstavljal za ne vem kakšnega učenjaka ali pa duhovnjaka, samo zato, da ima dobi ime ali pa slavo. Včeraj sem par čudnih stvari slišal, verjamem, da so resnične, na žalost. Zelo precej znane osebe iz sveta religioznosti, ena gospa je bila nuna, ki na predavanje prišla. Pravi, da je bila deležna precej čudnega tretmaja, spet v vseh kulturah, na žalost, se to take stvari dogajajo, ne, v šolstvu, posod. Je rekla, da en gospod rekel, ki je prišel v prestolnico ene izmed religij največjih, je rekel, sem se le rešil te slovenske drhali. Ne. In mislim, to je vprašanje, koliko je to zdravo za spoh vsebe, ki na takih pozicijah, ne, ne bi v prvi fazi niti na Slovenc, Hrvat, Bosanc, ampak da smo vsi tukaj ekipa. In velikrat danes, ja, tudi sam sem bil, evo, ko sem začel malo brati modrost, sem prav videl, kak je bil to, evo, prej sem bil v športu uspešen, pa pol nekje, pa sem rekel, neče, zdajmo, pa dajmo še tukaj biti tako, da se malo vidi, nek se vidi razkoš. Ampak ni to prava esenca, ničesar, kar se dela. Uno, človek, če hodi na dogodke, ne vem, Bruna Greninga ali pa na razne, ne bi tja hodil zdaj, da bi pa rekli, oh, to pa zdaj, to je pa ona, veš, ki hodi tja, ali pa meditacija, ali pa joga, ali pa ona, ki koran bere, ampak preprosto, da človek neke lastnosti boljše razvije. Ne bi za to šlo. Tako da, ja, in se pravi interne spremembe ne bi vsak od nas delal.
Tudi evo, praviloma danes, spet verjame tukaj za nek krok ljudi, ravno klasičen za to. Velikrat, ko rabimo kako spremembo, naredimo spremembo, kaj, ali frizura nova, ne, ali je zblond na rdeče, ali na roza, ali ne, spremembe se mora drugače delati. Treba tukaj noter mogoče kaj ne, dodati, ali kaj ven vzeti, ali kaj obuditi, kaj izbuditi. Angliško se reče, name, fame and glory, always the same story. Ime, slava, ja, čast, vedno ljudje za nekak iste, ene in iste stvari se nam gre. Mislim, da je rekel Harrison ali en izmed ekipe, prav upam, da bojo vsi nekje nekoč bogati pa slavni, da bojo videli, da, ne, da je na drugi strani tega zidu, na kjer ga vsi mi probamo plezati, da je prav tam in neč. To je rekel, to so rekli Beatli, nas so milijarde dobesedno ljudi sledile pred leti, prav mi smo, ko smo prišli na vrh zidu, na kjer ga smo plezali, smo videli, da na drugi strani tam in neč. In so bili zmedeni, ker so videli, kakve množice so za njimi, oni pa nemajo pojma, zakaj se gre v življenju. In so začeli ravno takrat tudi učitelje vite iskati zanimivo, duhovne učitelje. Ker je ena izmed naslednjih točk, da je dobre učitelje poiskati. Potem tretja točka. Nekdo ne bi smel postati vir skrbi ostalih s postopki telesa, besed ali pa zapravo body, mind and his words. Različni evominihi v vajšnavizmu nosijo palce, če ste videli včasih, pri nas sicer hodijo tudi v oranžno oblečenje, ampak s palcev redko gre po cesti. Ta palca ima gor tri, kot včas me je zavile, ne, slično. Zavile so bi 4 časa, po 5, če shod, okay, zagrat na njih, da niso skozi leteli. E, tako navilca, ne, tri. In prva simbolizira to, da je on svoje telo dal za najvišji cilj, druga, da je dal svoje misli, tudi tretja pa besede. Zato se reče tri danda, sem jaz je, takim rečejo. In ja, da mi ne bi niti s telesom, niti s umom, niti za besedo drugim. Ne. Tako da, zato se tudi začne, reče se, da začni najprej s telesom, ne delati kaj dobro. Vito danes niti telesom ne uporabljamo za kaj pameten. Ne. Pa, ko človeka malo pamet sreča, začne telo, evo, ga pripeljajo noge na kakšne predavanja, na kakšne ne vem, lepe kraje. Pa sicer, ko si še tukaj, ne včasih ima stara navada, ne, začneš kakšne stvari govoriti ali pa obrekovati, klevetati. V umu sicer, ne, praviloma je um čist nekje drugje, kot bi mogel biti. Tudi vidite, ne, ko si doma razmišljaš o cafu, pa priješ na caf, ti ko pa zdaj kaj doma, tam je pripih ali kaj, ali bo rože dol z metal, ne, praviloma um rabi nekaj časa, da se vred spravi. Tako da, ja, tudi vidite, nenasilje se da zelo tema. Danes smatramo za nenasilnega, ne, nobenega nisem ubol, nobenega. Nobenega nisem pretepil že več časa. Čaki, koliko ljudi si užalil, koliko ljudi si prizadel, koliko ljudi si ignoriral, koliko ljudi si kritiziral v umu. To se vse čuti na najbolj subtilnih ravneh. Ljudje čutijo, primer, če zelo slabo nekomu misli, lahko naredim nekaj test, če bomo še v jesen. O enem zelo grdo razmišljamo. Pa ga tukaj ni, pa se vsi na njega ali pa na njo koncentriramo. To je dejansko definicija na en način črne magije. Sicer ne priporočam tega delati, ampak se čuti na, ne, in dobro na tak način in manj dobro. Ne. Jaz skoraj rečem manj dobro, kot pa slabo, ker verjamem, da tudi čisto iz zornega kota višjega. Dobro, slabo, ono precej ne, izziv včasih tudi definirati karkoli kot slabega. Tudi poškodba, ko pride, ne, vidiš, da je ok, zdaj saj vem, da je telo moje zlomljivo, ko pride bolezen, saj vem, da je slej, ko prej nekje bo najverjetneje prišla. Če je človek, ne vem, v groznih situacijah, tudi veš, da lej, to je svet, v kjerem si se znašel. Tako da, ja, in naslednja. Nekdo ne bi se naučil odpuščati tudi, ko je fejst hudo, grdo provociran. Ena zgodba je zanimiva iz starih spisov. Velikrat se, sploh v sanskritu, so tri imena, s katerimi se včasih Bog naslavlja in ljudje so včasno zmedeni, kaj je, kjer od teh je to prav. Eden je Brahma, eden je Shiva, ne, eden je pa Višnu. Tudi ljudje so včasih rekli, da to je pač politeizem v hinduizmu, kar izvorno ne uči politeizma hinduizem, oziroma vedska kultura, ampak uči. Izraz je polimorfni monoteizem, zapravo poli pomeni več, morf več oblik, mono, zapravo nekdo, ki ima več oblik, tako kot vi, evo, enkrat ste na dvojki, ste v tej obliki, pa potem ste malo ne učale, pa malo druga čupca, druga oblika. Ne, v islamu, ne, drug način, nekak naj bi se ljudem tudi gospod razkrival v krščanstvu. In so rekli, nič, dajmo ugotoviti, kjer od teh treh je to prav, ne, da vidimo. In so enega modreca zbrali,
da gre gor, pa da je testira, ne, kaj zdaj, kaj zdaj. In pride prvo do gospoda Šive in ne, da lepo, na mest, da bi se lepo pozdravil, sem pravi, kaj, ne, kaj, kje si ti, ne, čist ponaša, kaj zdaj, ne. Moram se načuti, kako je to zdaj tretmanje, začel malo se jezit, ne, kako se pa to zdaj odnašaš, ti to pa na mene, etikete ni to prave. In je ta modrec je pobrisal, videl, da boljš, da gre. Pol prije do, do brame, spet, neč, ne vez, da bi ga pozdravil, da bi kaj prinesel, neč, kaj ti, ne, komarjace, kaj je zdaj, pa se brama čudi, kakaj to etiketa, to se ponovat se malo priplone, pa kaj, moraš kar tak prideti. Pol prije pa do gospoda Višnoja, pride pa k njemu, ga pa fejst, ko pride na obisk, ne, z roko direkt v prsi noter useka, ne, na pom, tup, ono, kako čas se moški se, ne, ono, tako vrame, pa, in ko ga udari, pa Višno tak reče, joj, spoštovani Brigo, meni je tako prosti, oprosti, ali te rokice tvoje boli, nisem vedel, da boš to naredil, oprosti, če te, ne. In je rekel on, aha, po moje od teh treh tukaj bi znal biti tale. Ker tudi, ko ga je udaril, ne, je rekel, ej, dej roko sem, da ti malo popiham, da ne bo slučan kaj, kaj tazga. Tako da je, ja, ena zgodba je s svetim Frančiškom povezana, z enim prijateljem sta hodila po svetu. In večkrat je prijatelj vprašal, what is the greatest joy, kaj je največja radost? Ne, pa mu je ta prijatelj odgovarjal, največ, radost je, če si pošten, je rekel Frančišek, ne, ni to, ne. Prav, ok, če si dober, prav, fajn, ampak tudi ni to največja radost. Pol, če imaš prijatelje, prav, fajn, ampak ni to največja radost. Ne. In še par takih stvari sta probala, pa sta prišla po dane hiše, sta prosila za, ne, za jest, pa za pit, pa je tako prišel do njih, jih je zagrabil, ne, hotel preteps, pa jih vrgal v sneg, ven, bose. In je v snegu, ne, naj bi vprašal Frančišek, prijatelja, ej, kaj je največja radost? Je rekel, ne vej. Je rekel, največja radost je, če te narod takle grdo tretira, ti pa še naprej hočeš delati dobre, lepe stvari. To je največja radost. Zdaj si sr, če bi dan dan sker od nas to rekel, bi rekli, čaki tole, ne, tale je pa mentalno malo za, za opazovanje, ampak, ja, vsak od vas verjamem, da ste bili velik radeležni, mar si česa. Ono, in kot mama že, ti otrok, kako tako sočno reče, da ferti. Jaz sem moj mami napisal na list, ko sem bil star 7-8, napisal sem na list, da če mi nakupite bicikla, me kar ubite. Pa ono, spet, ono, eno je hec, ampak če se človek potrud, ena prvih stvari, ko zna napisati, napiše, to lahko vidiš, da je koliko ima človek na ego pri teh letih. In mi je rekla mama še pred leti na trgati, se prav spomne, Andrej, še danes smo bili tisto, kar si tega trekal. In tudi vidite, če bi mama za vse zamerila, ko pobruhaš mamo, pa ti glih obriše planico, pa spet pobegne. In da je sploh mame ste tukaj, nek ta sinonim, najbliže ljubezni, brezpogojne. Tako da, naučiti se odpuščati. Hkrati pa tudi vedeti, če se pa ne bi smel tolerirati. Odpuščati, ampak tolerirati pa ne. V smislu, če se zdaj tukaj začne nasilje zganjati, bi mogli narediti red. In naslednja. Nekdo ne bi smel biti dvoličen v odnosih za nobeni. Kaj pomeni dvoličen? Dvoličen ne pomeni se znati prilagoditi situaciji. Dvoličen pomeni, če bi zdaj jaz vpričal vas na ene standarde, ne vpričal drugih pa drugačne. Če si pa v, evo, bil sem prej v društvu, kjer pomagajo starejšim, no, na drug način predavaš, kakor pa, ko prideš pa vrtec, pa pojedno še preko spleta nekaj, tako da ne imeti dvojnih meril na noben način. Tako, enotno standard, enotno za vse. Šesta točka pravi, nekdo naj bi poiskal verodostojne učitelje, ki jih lahko postopoma vodijo po poti tega, da se učijo različnih življenjskih stvari in pravi, smiselno je poslušati take osebe, narediti nekaj za njih in pa postavljati prava vprašanja. Danes je kar malo ni moderno imeti učitelje, ker vsak bi rad od znotri vse, da se mu razkrije, ne, da se tam nekam usede po nekam osenčko, zraven še malo skadiš kaj, lepo, da je doma domišljiva, začne sekat, da ne bo zdaj kar, ono, kar neč. Ampak biti kjerakol polnega v življenju, karkol človek dela, praviloma imaš nekoga, da te nauči. Biti za kek se vprašate, ej, kaj pa recept? Ne. Ja, na nekaj vrste učitelj taki recept napisal. Za avtovost, ne, je tudi ena zadeva, treba vprašati. Zanimivo, vse vidite, se učimo v življenju, stvari, ki so pa najpomembnejše, v smislu, kaj pa cilj, v smislu življenja, dobrota, radost, tle pa, ja ne, pustim, bom že videla, kam pade, pade otrok, se zgoja otrok, ne, tudi, vidite, spet,
evo, nisem sam še te izkušnje imel svoje, ne, ampak je najverjetneje velika, velika odgovornost tudi mama čuti, ko ono pride. Ne vem, otrok prileti ven, praktično od tebe odvisen v vsem in je verjetno zelo, zelo dober trening, mar si česa in pametno sebe vpraša zmeri na ostale. Vpraša, ej, kako tukaj delati, kako s tem. In tudi zanimivo je, da sploh nekih življenjskih resnic, vidite, ne moramo samo z opozovanjem ugotoviti. Lahko gor sonce, aha, tam je sonce. Luno lahko gledaš, pa ne moreš, ne veš točno, kaj je. Življenje, ono, živimo 100 let, še sam ne veš točno, kaj je zdaj leva, desna, hodit, bicikl, avto, ampak kaj pa smisel, zakaj sploh tukaj smo? Zakaj? Zakaj? Kaj mislite vi? In ene zadeve treba preprosto vprašati. Sicer, če boš vprašal tam o nuklearki, bo rekli, neč to, da je malo svet razsvetljimo, pa da če boš vprašal Tesla, je neč, ne, vsak bo dal iz svojega nivoja zavestiti odgovor. Ne? Kaj bi vi rekli? Materinstvo je največja šola. Materinstvo je to? Težka, verjamem. Najtežja šola. Ampak dobra? Ali bi ponovila? Če pa ne uspeš, pa spet. Ok, a kaj pomeni ne uspeti v materinstvu? Ker tudi je primer, mama dela vse perfektno, fantastično, ampak otrok bo, vem za primer, ne vem, kako so bili otroci preroka, ne, ampak je, še je pravo, pa ti je imel več otrok, prvi izmed njegovih otrok, pa to, mislim, svetnik. Prvi od otrok je poskušal zapleniti to, kar je on razne hrame odprl, centre za obraževanje po svetu, je probal vse zapleniti, češ, da bo on sistem upadil, da rensko bo očeta mu svetnika, mamo isto. Ne? In zato to tukaj vidite. Ker verjamem, da rad bi razbremenil starše, da bi rekli, da mi ni uspela vzgoja. Preprosto včasih je namen, da bo otrok žgel čist, ono, da ti bo pokazal nekaj, da bo mami razkril vezanost na to, da je ta najmočnejša vezanost je moj otroc, moj otroc, moj otrok, moj sin. Odrost prav, moj tvoj sin, ono težko reči, malo kot zanimivost, pred na eni izmed zabav, ne zabav, tako kot imamo dan zabave, kjer se polijo, ampak zabav, kjer so se dobili sveti, veliki ljudje, sveti ljudje, je en fant v eni situaciji je umrl, mlad dečko, star 17-18 let. In ko je prišel učitelj do njega zraven, ne, je naj bi imel sposobnosti do tega fanta, naj bi ga oživil od mrtvih, kar zdaj reče, enček, to ne mogoče, to ni res, to je lasen del Jezus. In ko se je ta fant zbudil od mrtvih, ne, je bil nad njim oče po mama. Se pa nič, sine, tukaj smo, kaj, hvala, da si prišel nazaj, jaz sem tvoj oče, prav, kjer oče, kjer oče? Je prav oče tvoj, je prav, kuk, jaz sem imel tega očeta, pa tam bom ga, pa tam bom ga, pa tam bom ga, pa tam bom ga. V smislu tega, da je, ne, jo, zdaj, teh 100 let ta mama, pa je onih 100 let, ona mama pa 100 let. Tako da je tudi včasih šola za starše, verjamem to, da dobiš res otroke, ko te ne obrajtajo 5%, da ti lahko tudi to pokaže, da ni cilj življenja samo otroka vzgojiti, kar je ekstra važen cilj. Upam, da bi vse mame to imele prioriteto, da je res važen cilj otroka vzgojiti, ampak da so pa še cilji nad tem. Da sploh primer, kako otroka vzgojite, če je cilj mame samo otroka vzgojiti, ko otrok odraste. Znači, da sem... Odleti, mama pa celo šokirala doma. Ono, vse sem delala za njega, ne morem reči, če danes imam za nohti, ono, kaj smo vse ga pucali pa delali. Ne, in kaj zdaj, mama lahko šokirana in lahko reče, napiše knjigo, dobrota, sirota, otroci niso hvaležni. Vidite, če ima pa mama cilj, da je preprosto jaz kot plod moje više dožnosti življenjske, otroke vzgojim, pa bo zihra življenje, ki druga prinesla, bo pa naravno tudi, vidite, druge otroke dobila. Evo, poznam eno gospo, ki otroci nimajo ravno toliko, nimajo ravno podobnih akordov življenja, kot jih ima ona. Ne, ampak je, pride od, spet moj odnos, še vedno se razume, ne, ne toliko mogoče intimum, kot je bil včasih, ampak pride drugi otroci v življenje. Učiti se, razne stvari, pomagati, raziskovati. Ne moram si pa zamišljati, kak je kot mama emocije doživljati. Že jaz vem, ko me je parkrat fino življenje zategnil. Kak je to ono, kar blede se ti, nisem nekrat mogel hoditi, nisem mogel hoditi. Tukaj je bolel preprosto, se zaplazil po stanovanju. Da je pa to zraven še povezano z trpljenjem ljudi, ki jih imaš rad. Ne, to je pa plus pri damah, ki naj bi še veliko globlje se doživljali. Tako da je pa, zna biti pa res, ko svaka čast. In en učitelj, Aleksandr Hakimov prav, najteže rojstvo kot ženska, hkrati pa tudi najvišja nagrada je kot ženska. Sej vidite, po obisku na predavanjih, po zadovoljstvu na obrazih, vidite. Točno vidiš, da je človek pravilno življenje odživel. In nimaš nobene znanosti visoke pri tem. Tako da,
Ja, in tudi pravilno, Vita, ne bi bilo, da v zrelih letih ne, mladi ne bi poskrbeli za starejše. Mladi. Zdaj, če naši otroci gremo, kaj zdaj narediti? Naši so šli po svet, ona je psihologinja, on tam je frizer, on je astronaut, kaj narediti? Deliti naprej znanje, pomagati, mi na en način ne bi postali učitelji. To, kar tle piše, duhovni učitelji. Danes sem glihljeval tudi ljudi prosil prej v Postojni. Vse, lejte, sistem izobraževanja ne da ljudem tisto, kar se res rabi. Mediji, da ne govorimo sploh, kaj nam dajo. Kdo bo pa predal vrednote mladim naprej? Kdo? To morate vi biti. Zrela, zrela populacija. Starši večinoma so tukaj zaposleni z vsem, da niti ne duhajo sam v sebe več. Kod je te zadeve deliti. Celo je dano v eni knjigi stari Čitanja Čaritamriti, da ne bi vsak od nas postal duhovni učitelj. Ne nekdo, ki se oblači v belo, pa ki potuje okrog, pa ki, ne vem, zavaja ljudi. Nekdo, ki preprosto s svojega nivoja zna praktično pokazati, kaj ja, pa kaj mogoče. Ne, najbolj. Sedmo pravi, če bi človek rad, da se mu razkriva življenje, resnica ali pa samo spoznal sebe, ali pa Freud, Frankl bi rekel samo aktualizacijo, bi človek sebe lahko razvije in pa spozna, ne bi sledil pravi določene regulativne principe, ki so opisane v spisih modrosti. Zaprav, včasih ljudje rečejo, ja, to v Bibliji, to so zapovedi, to se omejuje človeka. Povejte, kaj te stvari človeka omejijo ali ga dejansko osvobodijo? Primer, ne zadnja, ne želi si bližnjega, ne, to je po domače, ne biti zavisten, kaj to človeka osvobodi ali ga omeji. Jaz primer, če si bom tam, evo, če bom želel posegati v, ne vem, evo, življenje vaših, ne vem, vaših čere, najverjetne ne bo jih vam všeč, pa še kjerem zraven, ne. Tako da dejansko ga navidezno ga malo, na cesti pravila isto človeka navidezno omejijo. Danes, evo, za Primorsko, od 3 zjutraj sem šel na pot, na Štajerskem, cel dan gužva, neverjetno. Čeprav so pravila, vidite, ampak se, ne, če pa ne bi bilo zakona nobenih, pa tako, ono, lahko en mesec greš prej, pa nošem kamer prš. Veski prazniki so Nemčija, Avstrija. Vse se mi je zdel, da nekaj tazga druga, ne, da je nekaj s tem povezan. Ne. Zdaj? Marija, ja, se, ne, bo to še na... Je, je, je. A, zdaj je. Pa zdaj tudi. Ja, to je v sanskritu je enih... A, zato. V sanskritu je vsake 3-4 dni praznik. Tisti, ki recimo, ki je to kulturo prakticira. Non stop, onagli se nekaj neha, druga fešta, pol ta prša, pa. Tak, zelo zanimivo. V enem mestu v Indiji, mislim, da je v nemajo Orisa, 4 mesece non stop festival. 4 mesece. Nihče ne dela, 8 mesecev dela, pa 4 mesece festival. Karneval. Karneval. Tako da. In tudi vidite, mi smo si tako naredili, da preprosto 8 ur treba delati, 10 ur. To je čista pogrnutavščina kapitalističnih pogledov. Jaz sem bil v Indiji, ljudje so 4 urca do 6 na dan delali. Kolikor tudi praviloma vsak, če bi ga upravil. Jaz vidim sam, kadar imam 3 predavanja na dan, perfektno. Imel sem parkrat 5, fertik. Delal sem za 8 ur pred leti, 10 ur, fertik. Ko se znaš še nekaj zdržiš, ko si pa malo starejši, pa že... Sam poanta tudi, vidite, zdržati, no in če je poanta zdržati samo, ne. Spet, jaz verjamem, da in tudi modrost pravi, da ne bi, da človek delal samo toliko, da lahko telo pa dušo ohranja nekako to, da ne, ne zdaj. Ne. Nas pa, vidite, zelo veliko delamo, pol velik zaslužimo tudi naravno, tu treba nekako nekaj pojest, malo smo škrt, drugim ne bi čisto vsi dali, pol nekako treba pojesti, ne, da se nov pokvaril in imamo dvojne probleme, se pravi prvo delamo, ko budale, pa pa še siplemo v sebe, kakor noci. Tako da, preostal čas, ne bi pa ljudje posvečali druženju, poučevanju, življenju, hobijem, ne, in pa nekako osmišljevanju vsega, kar se počne. Zanimivo je tudi to, da je, to je tudi mislim v Koranu opisano, čeprav nisem direktno bral, da toliko kot je človeku odmereno, da bo imel obilja po vsega, toliko bo imel. To ne pomeni, da bom zdaj jaz samo čakal, pa da pride vse, kar mi je odmereno, ampak da tudi, če bom jaz ekstra napore vlagal v to, da pojačam svoj standard, ne morem bistveno tistega, kar mi je sicer od rojstva že bilo pocahnano, zboljše. Vsoda. Vsoda, se pravi, zato tudi vidite, veliko ljudi sem vprašal na predavanjih, da primer, pa lahko sami pri sebi pokazujete, ko ste otroka nosili, ko se je otrok rodil, reče se, da ima vsak od nas ide svojo usodo. In če je enem izmed oseb, ki pride v ta svet, kot naš otrok, če mu je dano, da bo imel zelo, da bo v luksu zaživel,
Jaz če nimam ta moment luksuza, bom jaz kar naenkrat, par gostov predal in je to potrdil. So rekli, ko sem otroka, ko je otrok se rodil, kmalj zatem povišica, pa dediščina preko moževe strani. Kar ima fan, se pravi, ki je prišel na svet, da bo živel v... Danes pa vidite, ignorirano, smatramo to, da je vse samo od nas odvisno. Zdaj je vse tukaj le prestavo, tak, figo, praktično nič ni odvisnega od nas. Izrazito malo. To ne bom govoril otrokom v šoli, da bojo zdaj, aha, ok, super, to sem hotel slišati. To lahko poveš ljudem, ki vidimo, da je treba malo uno zgodbo poznati vsi opiče roke, ne? Da znaš malo spustiti stvari, da smatraš in... Ravno ta dva sta merili znanja. Mir pa nevezanost. Mir pa nevezanost. To, če pa človek vse proba. Ne? In tudi pravi učitelj bo vedno to učil. Mir biti, se pravi, kako spravim načinom življenja, pa nevezan biti v obliki tega, da rad daješ, da se naklepaš ničesar, da probaš biti. Osma, nekdo ne bi bil utemeljen v znanjih iz razkritih spisov, modrosti. Ne bi te stvari poznali. In danes, vidite, zelo slabo poznamo določena učenja. Zdaj te rekli, ja, to so tam neke bajke. Vidite, veliko nas je slišal za Kiklope, za Odiseja, za Ilija, za Ahila, Bič Božjega, za Džengis Kana, za Faraone. Nekako smo junake ljudske spustili na niže gune. Če ste najbolj sta na gunah, večina vas smo učili, se pravi, ki so v guni, pod vplivom gune nevednosti, slavijo, se pravi, duhove prikazni, neke čira čara stvari, pa magije črne, čudne se grejo. Potem guna strasti, da to, da ljudje slavimo, se pravi, ne tudi vidite duhovi, malo bi lahko bili to s to mitologijo povezano. Potem pa strast človeka slavi, fuzbalerje, roki, zvezdnike, ne, faraoni so dejansko tisti, ki vidite, faraon, veste, kak je v Egiptu degradirala družba. Faraon ne bi sicer bil poslanc, ne bi sicer više načela sledil, kot nekako podaljšena roka izvora na zemlji, Boga na zemlji. To je pa malo tudi z obiljem, pa s čaščenjem, oboževanjem je pa človeku ne stvar malo glavo stopila in je začel se prav svoje glave gordajati na tiste sfinge, mislim, da so bili. In je postopno tako, vidite, kak je guna postopno padala. Tako da ljudje ne bi sicer probali imeti na, se prav, poznavanje ne samo toliko svetovnih stvari, ali pa ljudi okrog, ali pa predvsem modrost ali pa osebe, ki so nam te stvari predale, ki so nam jih prenesle. Ja, to oni pravijo, mislim, to je osnovno čisto, kar moraš vedeti, ne? Da lahko v družbi funkcioniraš, ne? Osnove. Ne? Ja. Zgodovino kulturo. To ja, ampak vidite, tudi zanimivo, v isti knjižci, s kjer je sicer berem, v enem drugem verzu, da ne bi človek hkrati gojil pot znanja in pot nevednosti. To pomeni po domače, da ne bi preučevali znanje v smislu modrosti in nevednost pomeni konkretno materializem. Da je zdaj, če jaz samo poznam, ne vem, duša, pa hkrati pa nimam pojma, avto gledaš, se čudiš, ne veš, ono, gravitacija, ne veš za to, kitaro, ne veš, bi jo brcnil, bi jo pojedel, bi jo špilo. Se pravi, hkrati preučevati in zakone sveta, v kjerem si, in hkrati določene večne stvari. Ena skrajna svita je samo duhovnost preučevati, pa biti nepraktičen na zavodu, pa tak. Druga je pa to, kar dela večina nas. Je pa, da samo pod neznanje, pa pod avidje, pomeni, pod številke, računice, suhoparna filozofija včasih življenja, pa nimamo poštimana. Tako da, naslednjo pravo zabalansirano življenje, da bi se ne nekdo povsem umaknil ali pa izoliral od stvari, ki so v nasprotju s tem, da človek sam ga sebe vedno boljš razume, samo spoznava, samo realizira. Ne bi se umaknil raznih okolij, od raznih vplivov, tisov. Tako da to ne vem, da karkoli črtaš direktno, da začneš, ne vem, da greš nekam v špiljo živeti. Včasih so pojavno živeli ljudje. Čas, ko danes hiše gradimo, s tem, da v Evropi je bilo to mali ziv, sploh v teh časih, ko je hladno. Ampak so rekli, neče, kaj te hiša, to imaš javnice, notri se nasi. Čeprav danes bi prišel že malce rinte, na domačini ali pa bi nekakšen tiket rabil, kjer. Tako da, deseta točka. Nekdo ne bi sprejel več, kot potrebuje za ohranjanje telesa. Evo, to smo še malo opisali prej. Vidite, koliko je v špajzu včasih stvari različnih, koliko je v garažah. Ljudje včasih se bojimo, kako stvar dati.
Jaz sem prav opazil, kak je, mi je bilo zelo težko, kako zadeva, da je res težko, pa če vam to daj rabo. Mine 15 let nisi nikoli tega rabo. Pol nekomu daš, en teden zatem rabiš to stvar. Ampak, če človek, ne, jaz, poznate, meni se je neparkrat zgodil, pa sem kot cel življaj sem čuval, pa sem pa fliknil stran, pa nucaš. In ja, da ne bi nekdo več kot rabi za vzdrževati telo. Tako da, koliko rabimo par učev za telo vzdrževati? Ne, če čas v bosih hodili. Ne, tri, ajde, ene za, ne, za podeži, ene za polet, pa ene za, pa ene tak. Oblek rabiš tudi koliko tukaj, da je preprosto ajde. Ne. Za en teden. Ne, vsak dan, ne. To je to. In jaz sem tudi, evo, videl, ko sem tako začel delovati, prav tukaj sem si kupil stvari, da sem lepo cirkuliral s pranjem. Ne. Včasih makirma toliko, da je, ne, umare, ona zgodba, film je zgodba iz Narnije, ne, ko umaro noter stopiš, pa kar najprej so gate, pa so nogavice, pa le še kaj. Da tukaj rabimo. In vidite, koliko pogosto se želeje kompliciramo, zato ker si navlečeš razne stvari. Čisto nepotrebno. Zaradi časa prija do tega, zaradi pohlepa. Malo zaradi strahu, ja pa kako, če ne bomo podarali, predvsem je pa tukaj pohlep. Ja, pa zdaj se da sploh to podarijo, mislim, veliko ljudi nabirajo, zato ker je to cene lupa poprite to, ne? In se pa sam popiču. Ja, sicer, ok, treba malo tudi naprej planirati, ja. Ampak temu reče dan danes tudi veliko ljudi, aha, to so investicije, da bi rekli pa drugače tem, da so to pa špekulacije. Se pravi, zelo lepo cen, koliko ti veš, da ne bo stvar še cenejša bila. Evo, prijatelj je kupuje hišo, še pred mesecem dvema mi je rekel, ja imam v zlato praktično vse, kar rabim za hišo, mogoče kakšnega, ne, 1000-2000 evrov bo zmanjkal, me zanič kliče v šoku. Je rekel, moram verjeti, nisem spremno, nisem dveh v teh vodah, prav za 20% izgubil vrednosti. To niso male številke, ko so 1000 evrov. Tako da je, ja, znajde cel, se pravi kupiti, ko je rekel en trgovc, mislim, Warren Buffett rekel, ko narod kupuje, prodaji, ko narod prodaje, prodaja, kupuje. In ja, tako da, en učitelj je dal primer, na kak način ne bi denar razdelil. On je bil zelo veliki, visok svetovalc v vladi enega od vladarjev pred 500-600 leti. In ko je pa vse si izplačil, kar je imel, je polovica je razdelil ljudem, ki so rabili, četrt je dal svoje žlahti, četrt je pa za svoje potrebe čuvil. Zapravo to so zlatniki, ne, v tistih časih. Tako da, ja, in sad za par let je bilo dobro, da človek ima finančne rezerve. Sad za par let. Krediti naj ne bi človek si jih posluževal, če ni res treba. Sad za par let. Potem naprej. Nekdo naj ne bi bil bolj navezan na nujne potrebne stvari v življenju, kot rabi za to, da lahko zori kvalitetno. Kar je povezavi tudi s parimi stvarmi, ki smo že prej omenili. Včasih koga uvira to, vidite, da smo navezani na hišo, na dom, pa nikamor ne greš od bajte, cel življenje sam doma preživiš. Pol je kjer navezan, ne, na kakve stvari, pa jih ne da od sebe, ne, pa ne namezli bi otrokom predal ene zadeve, ko prije čas za to. Potem naslednja je malo bolj duhovna. Pravi, nekdo ne bi se zavedal, da dokler ima materialno telo, bo mogel se srečevati z staranjem, z boleznjo in s smrtjo. Zato prav, ni, there is no use in making plans to get rid of these miseries of material body. Prav, ni tukaj pomembno, da se človek proba samo znebiti nekih težav, ki pridejo s povezavi s telesom. Prav, še bolj važno to je odkrivati svojo duhovno identiteto. Kaj to pomeni? A mislite, da Pedro Opeko veliko skrbi, ne vem, če ga kakšen komar piče, pa če mu malo poželodce zakruli, neč veliko. Ne? Ona se ne veš, niti ne ve, zakaj se gre. In tudi vidite, ljudje za lepoto si, ne, lepi bili, pa mozole stiskat, pa ne vem, pradevice cekat, pa kožo nategvat, pa žnable nafilat. Danes to že zelo mladi ljudje delajo, da je sploh v naših koncih. Najlepši na svet lepoti, to lahko sami vidite. Pa, mislim, človek, če je pošten, če je dober, če je srčen, če je to pomeni po domače, evo, liberalna interpretacija, da je duhovno se razvija. Naravno, ta človek si je, žiri. Ja, tako ni tako. Tako da,
Mi pa uno, malarijo se gremo po telesu, ne, tukaj zafršolati malo, pa tle malo odrezati, pa tam zabetonirati, pa tam odrezati. Poznam primere iz prakse, kjer so prijatelj sokožena iz riti na obraz presadili, ker je imel mozole na obrazu. Sicer ne vem, kaj sem mu tam bolj flik, ne, iz kje sem mu fliko dal zadi, ampak je. Sploh tukaj dame večinoma si še malo bolj po nepotrebni belte. Zanimivo, osteoporoza, čija eni avtori, ne, pride zaradi tega, ker ženska smatra, da ni več lepa, da iz nje uživanje pa življenje, zdaj pa šlo to in zdaj pa kar preprosto kosti začnejo se drobiti. Zato, ker se pretirano s telesom preveč poistovečajo. Zdaj pa nisem več lepa, zato, ker samo misli, da je to lepo, kar je vidno gor. To je samo en mali. Kako? Farsa. Ja, farsa, to je samo neke vrste maskice. Naslednja. Tukaj prosim vaš komentar. Nekdo naj ne bi bil bolj navezan na ženo, otroke in dom, kot je priporočeno v spisih modrosti. Ti si mi vse, na svetu vse, ljubim te. O se pa človek premisli, boh ne dej, češ čas. In, kaj pa potem napišeš? Kjero pesem? Ko si na tleh in ko si sam. Spet, ni moderno, ni lepo govoriti o tem, da ne bi imeli drugega radi, ampak v čem je razlika med navezanostjo pa med ljubeznijo? V čem? V tako je rekel naš učitelj, on je omenil, da je rekel, ne iskati velike ljubezni v svetu. Da te rekli, čakaj, zakaj ne tega iskati? Zakaj? Zakaj, ker če... A ni lahko veliki ljubeznice? To ja, ampak če pa jaz iščem veliko ljubezni celo življenje in prvih 10 let iščem po Afriki, po drugih 10 let iščem po Evropi, pol Slovenija, to je en popoldne konc, mala država, to hitro prečešeš vse, pol greš še malo tja v Avstralijo, uno pol želeja mimo in namest, da bi v tem času kaj pametnega naredil, si tam iskal pa upokje. Drugače pa, tudi verjamem, da boš ljubljen prej, ne če bom iskal ljubezen, ampak če boš izražen. Sem pripričan. Evo, več kot omenim Pedro Opeko, če bi zaželil se jo poročiti, recimo, čeprav kot menih pravilom v krščanstvu, ne gre to. Jaz sem pripričan, da ne bi rabil nič hodov velik iskati. Mogoče čudni primer sem dal, se pravičujem. Ampak da nima težav s tem, da ne bi tega bilo. Tako da, ja, ker dr. Ruzov, avtor parih knjig, kjer smo tudi prevedli, on piše o temu, da če se mi samo na družino navezujemo, se pravi žena, pa mož, pa oče, pa še pa kdo, da so to neke vrste klani, mali klani. Tle, fužinski klan, pa pomote šiška klan, pa pomote gor črnuče, pa in familija druga pa drugo tovčejo. Plus biti navezan na nekoga pomeni njega smatrati kot cilja, pa smisel življenja. Sam kar rab žena, kar rab mož, kar rab brat, kar rab to, ampak lepo, treba pomagati, se razume, ampak zdaj pa sam za to človek živi, pa vprašanje, koliko je to spet. Zdravo, smiselno in pa. Zdajte, kaj modrost uči direktno? Uči, da ne bi bil moški svetnik. Da je to naravno, da je moški svetnik. Žena ima poleg sebe svetnika in ona ga v vseh aspektih. Danes to veliko ljudi pa komentira. Zakaj bi mogla pa žena deca služiti? Deca služiti, če je resnično svetac. Danes sicer praktično v praksi lahko vidiš, mogoče ne ravno na terenu to prikazano, ampak da je v familijah, kjer imajo to še danes vzpostavljeno, da praviloma ničesar ne manjka. Prvo, kar je moški, ne izkorišča ženske, otroci imajo neverjetno lep primer. Avtomatsko, če je on takšen, je tudi ženska, vidi lasnosti se fajn. Danes se pa stvari kontra. Danes praviloma pa dame z nekimi znanji, bolj praktičnimi, pogosto v familijah, inspirirate domače. Kar je pa malo izjiv, zato ker moški sploh težko se praviloma učijo od žene, če je žena bolj zrela, glede tega je malo v sumen včasih, ne veš kontrira, zato zdaj kako tukaj stvari predstaviti, približati, da ne bomo doma se čudili po nepotrebno. Vem za en primer, evo svež, kjer en gospod zelo umazane trike poskuša uporabljati, ker je žena začela se z duhovnim znanjem ukvarjati, raziskovati modrost, psihologijo in ji poskuša s pomočjo tega, da je obtoži sektaštva, fanatizma, kar verjame, da ona tega ne počne, ker dobro pozna in vidim, da preprosto dobro to prakticira. Ker je pa on ne more več izkoriščati, kot je prej lahko izkoriščil,
je pa vse najbolj umazanih poskusov. Zato se pogosto ljudje pogosto nasprotujejo raznim takim predavanjem, ker vejo, da bo človek več znanja kot imaš, tudi Mandela rekel, ne, znanje je to, ki bo človeka osvobodilo. Da začneš vedno bolj svojo glavo razmišljati. Tudi zato so se moški časi tako bunili, da so ženske začele v šolo hoditi. Ker doma je preprosto bil on, ne, lahko bo ki batina, kasneje pa je pa, so pa videli ona, da čaki njega, njega biksa. Njega biksa. Tako da. Naslednja. In tudi na otroke prav piše, ne bi smeli biti bolj navezani, kot je tam zdravo. Evo primer, moja mama, če bi bila fejst navezana, da ima mene, brata pa sestro doma, zelo je brat je na Poljskem, sestra na Norveškem, jaz sem pa v avtu tako ali tako, enkrat tukaj, drug, drugič tam. In je zna biti problem, bi lahko bila v šoku. Tako pa so se postopno, evo, vezanosti nekako. Najprej sem jaz sklizno za 10-15 let, moja Portoroš, moja Ljubljana, potem še brat, čez čas, potem še sestra. In, ja, vezano spomin, da ne pustiš, da vir sreča tvoja, nekdo postane, ki je vprašanje, koliko je on pripravljen te, te sreče, sreče nuditi pa daje. In, ja, v starih časih so ljudje v letih, vaših, direktno, niso bili doma na krušni peči, pa križanke, Lingo, Mario, pa je bil Auer, ne, Stojan Auer je imel vdaje, pa doše. Ampak je bilo, se pravi, tamle bomo ono štrikat naučili, tamle ona otroka vzgaja pomagati, tamle ono se nogo zlamo, tamle zelišča kuhamo, kar pa tako vidite, vi tukaj delate. Na en tak sodoben način. A ni naravno. Ni naravno. Če pa ne bi imeli vidite takšnega drugega vira sreče, bi pa doma težili svojim unukom. Ja tak. Oni bi pa komi čakali, ja tak. In, tako da vidite, kako je naravno tudi ne, to, kar je pisano. Nekdo, ta je dobra, vidite, pravi, nekdo naj bi bil niti ne srečen, niti ne distressed, se pravi, raztrešen. Zaradi angliško, one should not be happy or distressed over desirables or undesirables. Torej, nekdo ne bi bil srečen ali pa nesrečen zaradi stvari, ki so zaželene ali pa ki niso zaželene. Vedoč, da se taki občutki porodijo zgolj v našem lastnem umu. Primer. Dajte kak primer, da vidim, kako ste to razumeli. Jaz se malo ven zvečem, ker jaz nisem še se spomnil primera, da lahko vi rešite. Primer, evo, zgubim službo. V mojem umu, kaj pa zdaj, stari, kaj pa zdaj, kam bomo zdaj šel, kam bomo zdaj jel, kam. Ne veš pa že, da mogoče jutri te že čakam tam, da bojo tri druge ponudili. Ali pa, evo, navzven, evo, mi poči gumo na avtocesti. Jo, kako predavanje. A ne vem, da če bi šel na predavanje, bi imel tam en šic na gori z balkona, nekaj, v žina. Ko ne veš, kje smo. Ja, tak. Razumete bo. In človek, vidite, če ima to perspektivo. Ali pa, evo, za covidom, pa kuk slah ta covid. Lej, kaj, če ne bi za covidom, bi pa tam nekaj druga faso. Pa kuk se me lahko oropal. Če te ne bi oropal, ti bi ta denar uložil nekam, bi še stokrat več zgubenih stvari. Jaz sem zanim, če evo, šel skozi, imel sem tri, hvala Bogu, manjše nesreče z avtom. Napravim te, koliko se vozim, ono je to še po statistiki, res, zdi se velik, ne, sploh tudi v knjigi, zdaj rekel sem, kaj ne, zdaj vse tri knjige upišem, to bo narod se ne bo več upo nek, če več zmanjam kamer gost, ne, ono, ne, eno za drugo, ne, danes, ko je sicer bil zelo velik kilometrov, ampak sem razmišljal, da, na kljub tem, da so ve nesrečice, je bila zraven še neverjetna sreča, vedno prisotna. Ker bi lahko bilo stokrat hoj. Danes sem se, evo, zjutraj pel ob treh iz Štajerske. Kratko, ne smeš me dolgih na avtocesti, oziroma ni prav, da imaš, ne, zaradi drugih. Kuk vidiš pred sabo? Ona, ne, sam pride, ena, životinja pride, ena. Ona, to je lahko vsako sekundo te lahko vrti po, ne. In sem sam rekel, da na vkljub temu, da, ja, pa kuk je bilo to, pa zakaj tam službo? Preprosto so to, angliško, concoctions, našega uma. Preprosto naš um neko sliko ustvari. Celo, ko se poškoduješ. Dajte, Nik Vujčič, lahko bi vstal, se pravi, percepcija, naravno je človeku lažje, bliže, naravno živeti, se pravi, roke, noge. Ampak vidite on, kaj je naredil iz svojega, zdaj sem na njegovo dokumentaciji gledal, tudi oče njegov govori zdrav. Svaka čas očeto mami, ki sta tako otroka, tazga otroka vzgojila. Vidite, kaj je naredil iz sebe.
Če bi samo na mentalni percepciji ustal, bi lahko bilo preprosto puno škandal, fertik. Fertik. Zato, če to razumemo, da je nič samo po sebi, ni sploh iz duhovnega stališča, dobro ne slabo. Človek praktično ni več težav v življenju. Tudi beseda težave odsvetujem koristi. Težave ni težava. Situacija, kaj je zdaj življenje prinesla. Ja, imaš rešitev, da imaš, če težava, ne smeš jo pač ponavljati, mislim, tako v sebi, a ne? Jaz imam težavo. Ja. Moraš jeti nekaj tam, iskati neko boljšo alternativo. Nekaj spremeniti. Ja. Pa tudi, lejte, primer, težava ostane, evo, beseda kriza, nisem danes še o tem govoril. Beseda kriza grško pomeni situacija, ki zahteva prilagoditev. Jaz, če bi, evo, primer, ki sem zbolel pri 16-ih, imel sem, evo, bil sem 2 leti v krizi, lahko tako rečem. Ker sem še kar fantaziral roko med, pa levo krilo, pa bek, pa reprezentanca, pa menedžer, pa cele, pa Barcelona. Pa, ko sem pa v umu preklopil, sem povedal, očitno, Andrej, ne bomo, roko Nataša, tole življenje, pa fuzbolerja. Cep, so se začele stvari urejati. Gre odnos kak narazen. Kriza, dokler vrteš, ne, dokler sanjaš o njej, tak još nisam ništa znao, još nisam veroval, dola. Dok ji poješ, ti si pjesma, oj, ne, zna biti kriza, problem. Poko pa opaziš, lej, čaki malo, dekle moje, pojdi z menoj, šla, ne s teboj, ampak s nekom drugim. Ne, grejo stvari, se stvari spremenijo. Tako da, je zato tako važno tukaj, se pravi, to ne bi bila glavna naša, glavni naš zvezek, kamor bomo zapisali. Kar pa zahteva, vidite, res mentalnega dela. Mi smo se pa bili vajeni učiti v šoli, samo iz table v, se pravi, samo naučiti se, ne pa spremeniti se. Imamo zaradi tega precej, kot v še posebej hude države, zakaj? Ker vemo, kaj je prav, ampak ne zmoremo tega v praksi spraviti. Je tak? In imamo še posebni hude probleme, ki vodijo v mentalne probleme človeka. Bolj, da ne veš včasih, kaj je prav, kot je. Ne. Tudi zato so včasih učitelji, in tudi kot detki, babice bi to mogli pomagati mladim delati, samo ti tukaj dati otrokom znanja, kot vidiš, da ga lahko praktično znajo uporabljati. Ker če ima človek napačno znanje, ga lahko fejst zlorablja. Danes so na predavanju mi rekli, ej, ampak tole ti, kar učiš ženske moški, to ti je dejansko orodje za težko manipulacijo. Kar dejansko res je. V smislu, kako komunicirati, malo tako, kako zaobiti ego človeka, to eden, če hoče zlorabljati. Sicer danes večina ljudi, naš učitelj je rekel Hakimu, prav veste, kjer je najpogostejše vprašanje, ki ga dobim na predavanjih o ženskah in moških? Kaj mislite vi? Mojte, ti bi to mogla vedeti? Odnose. Ok, konkretno, kakšno vprašanje? On dobi vprašanje najpogostejše. Kaj delati, da me bo dec poslušal? Ja. On pravi, veš, kaj dejansko to pomeni? Evo, danes že ta beseda tretjič koriščen. Pravi, to je dejansko črna magija. Zdaj, kaj delati, da bo dec mene poslušal? Kak ne jaz delujem, da bo on plesal po mojih notah? Kaj učijo vsi velikani človeštva? Don Bosco, Peka, ostali, še prav pa. Se pravi, kako lahko služim, kaj lahko dam, kaj lahko naredim. Mi pa, vidite, se pa učimo še na predavni, ker bi lahko res kaj pametnega zvedel. Nam jaz doprašaš, kako delovati, da bom razumela deca malo boljše. Kako delati, da bo on okrog mojega prsta plesal? In danes je velik coachinga sodobnega, dejansko je. Sumljive stvari se učijo, ki na dolgi rok marsikjerem, sicer, ajde, ima svoje pluse, ima pa tudi svoje, lahko face-to-face velike minuse. Tako da, ja, ničesar probat gledati kot dobro slabo, apsolutno ničesar. Kar je trening, da je pa lažje z ljudmi se družiti, ki je, jaz poznam od ekstremnih primerov do celo posilstva, na žalost, do nasilja hudega, do finanč, do ono, kraje, do, ampak vidiš, v kaj so te ljudje to obrne. Vidiš, eni so obrnili to sicer v, da res, da je človek degradira na žalost, eni so naredili pa čudeš iz sebe. Potem naslednja. Nekdo ne bi postal čisti svetac, pravijo spisi, in pozorno delovati v to smer. A poznate kjerga, da je probo hoditi po poti svetosti, pa da je pol nek na pol rekel, eh, to je brez veze, grem jaz, ne vem, poker špilem, grem jaz uzbe špilem, grem jaz tam, ne vem, bom šlogarca nekje, vladane, pa malo kofetke, ne pa. Poznate kjerga, da bi bil res na taki čisti poti, pa rekel, eh, to je džabe brez veze, nikogar. Poznamo pa osebe, ki so bili, se pravi, na poti tega, da bojo slavni, da bojo, ne. Več ljudi poznam, evo, ena, mis Ukrajina pred leti, danes dela krasne stvari, pomaga, Niku Vojčiču isto.
super stvari dela. Danes ko svete zadeve. Ena punca, pogledajte si film Clara Crockett, mislim, da sem jo že omenil pred leti. Včasih je težka žurerka, ni da nika ni delala. Pač ono, mlad, naiv, nisi usmerjen, ne, zdravo. Ja, mi gre se za tega Kampla. Oni že je tudi nekaj zaradi, kdo je zašlo. Fuzboler? Ja, fuzboler, ja. V kjero smer? To, duhovnost pa to, da je. A resno? Ja. Nekaj sem slišala, sam nisem vedela. Mislim, to za moje pojme je hvala Bogu, da je najdu človek nekaj koristnega, če je najdu. Nekaj so ga ful obsojale ta proba. Pa leto, v medijih bo je tako, tako se. Primer, pred leti je bil glavni vratar reprezentance Argentine, Carlos Roa, mi bilo ime. Kmalo pa se to na prvenstvu šel za Meniha. Potem so številni, ampak mediji bo itak rekli, tem se je zmešal. Meni je rekel, prijatelj, dober, od mladih let se poznamo. Ko si začel malo brati literaturo, na Facebook objavljati stvari, smo bi zihar, da se ti je zmešal. Pa da kaj tam prijatelj danes počne? Iste stvari, kot ti sam počne. Isto. Ampak zato je v Bhagavad Gita en vers, kar je za materializem noč, je za osebe, ki malo drugačne, dan, vse kontra. Zdaj vidite, pri hrani kontra, pri navadah kontra, pri odnosih kontra, pri vzgoju otrok kontra, pogled na svet, vse kontra. Tako da, je pa spet, ono, imamo što to duhovnosti, fejst lahko velike zablode. Zanič, evo, imam primer, en prijatelj, oziroma znanci pa rešen dogodek, pa je čudno se obnašal. Pa sem videl, da nekaj ne štima z njim, pa sem videl, kjer ga učitelja, kjer učitelje sledi, so pa dejansko velike devijacije, kjer so se razne orgije zvajale, in se vidi tudi na korakih osebe, ki ne dela. In je zato, verjamem, da res, evo, redek luksus, znati prepoznati prave procese, prave vsebine, ki ponavljam, niso na nobeno kulturo vezani. V vseh kulturah imamo čiste bonafide pristope. Zanj sem se na avtobusu iz Mađarske pelo z enim zdravim šolenim gospod, ki sem ga prvič takrat srečal, za moje pojme, neverjetno čista sveta osebna. In sem tako vesel, da sem bil sposoben prepoznati to, ker večini tako nazven deluje, tako malo tako meseljak, malo hecko, tako kako sočno, vse kakdaj, tako spoga ne opaziš. Ne, ko sem pa, ko sem bo rekel, dejte malo, jaz te vidim, dejte malo, mi povej malo kako stvar. Pol je pa odprl. Se pravi, javna podoba, ona, malo klovna, zasebna podoba, vete kakšne resnice življenjske. Sem sam na koncu šel za njim, sem rekel, hvala ti lepa to. In je, tudi vidite, vsakem od nas, verjamem, naravno biti v zanesljivih, lepih krogih in ta punca, se pravi, Clara Crockett, film njen tudi je težka inspiracija. Prav vidiš, ko sije cel čas. Sije. In ja, danes pa postajamo, se pravi, devoti, angleško izraz, predani bankam, industrijam, raznim znanostim, ki na dolgi rok vprašanje, kakšne rezultate daje. Zato tudi vedno pogledati ljudi, ki so dosegli popolnost na temu, kar mi poskušamo početi. Se pravi, če prakticiraš islam, poglej vsebe, ki so v tem dosegli popolnost, da vidiš, kaj to prinaša. Če prakticiraš materializem, kar večina nas, poglej, pokaž mi vsebe, ki so v tem dosegli popolnost. Kje so? Večinoma, ne? Vsak ta drug na štriku, vsak ta tret pa na igli. Pa na parih je pa ono, ajde, uspešno imajo tam na Trnovem neki pa gorba, pod piramido v Mariboru. Hodem. Naslednja, evo, samo še dve imamo, 17. je. Nekdo ne bi razvil okus, da živi v mirnem okolju, v tihi, prijetni atmosferi, ki omogoča osebni razvoj. Ne bi se pa hkrati izogibal polnim, nasičenim congested, angliško, se pravi polnim mestom, kjer se velik lisjak, lepo rečeno, zbira. Kaj so jih hkrati poklicali naenkrat? Ekipa. Na tih imamo, pa samo vibrira, slišaš to, ne? Tako da ja, se pravi pravi modrost, dosti bo fužin, zdaj pa nekam naravo, nekam brunarco, nekam neko vikendico, lepo eno zemljanko, eno jurto, ne. Naravo po češnje. Ne, pa to češnja, hišica na drevesu. Jaz prav vidim, ko srečem, vidim kakšno brunarco, prav, ne, ker učke mi zasrpnejo, ker je les, narava, voda, sonce. In zanj sem slišal, je to res, to bote vi vedeli, da karkoli je meter pod zemljo, da je države. Sem kupal jaz, če zemljanko skopljam, kar je meter pod zemljo, pa vse, kar imam noter v zemlji, pa bo je prišlo, rekel, neč, tole je meter 20 pod zemljo, denarnica, laptop, telefon, pa še kaj. Ne, malo zahecam, pa kde.
Znajdete, kako se da tudi preprosto. Zdaj rekli, nimamo denarja za bajto. Veste, kaj so jurte? Jurte so tako mongolske, mongoli so živeli v takih malo večjih šotorih. Ne, za jurto lahko postaviš, tudi ne rabiš toliko dokumentacije kot za ostale stvari. So pa primeri v Postojni, ena kolegica je vredno koristila, punca mlada, ki živi v jurti. Ono veliko, ne vem, primer vse skupaj, oziroma ploščina, cirka 50-55 kvadratov. Človek nekje z našimi potrebami, verjamem, da se da zelo, zelo lepo. Gretje isto, izolacija, incinira. Včas, ker jama, ja pa ne morem to, pa nimam druge izbire, kakor tam nekje v senjerci se tlačiti, pa gore poslušati sosede, ki se ga, ne, ono, tako da. Tudi sami, verjamem, če kdaj slabo spite, spite zato, ker imate okrog, ste oblegani za ljudmi, ki imajo zelo, zelo različne energije po filme, ne. In jaz sem pazil pred leti, ko sem spal v eni hišci, ker je bilo takrat še zelo veliko alkohola v tej hišci, pa fešte so bile pogosto. In kadar, ko sem prišel tja spati, sem imel po noč čudne obiske. Čudne obiske. V smislu tega, da je razne sanje, kjer je nekaj drugače takih stvari na sanje. Ko sem eni sobi spal, kjer je še pred kratkim se en fant zelo pogosto kadil bar. Ne, pas kadiš. En. Prvo noč, napolno mi je, ne, napolno. Vsega Boga. Vsega Boga. Tudi modrost uči, da so, se pravi. Privlačiš razne, tiste, ki imajo. Ali pa, če kdo jamlja mamila, ne, tudi se ne zgodiš v babi. To je to danes, kot testi. To ostane, ne vem koliko časa. Ja. Tudi, če tisto prezračaš, prebelaš, je to... To je samo en del, vidite, da se še na druge načine. Prvo, kar je, mogoče se čudno slišim, pa je kravje blato. Je velja za izrazit dezinfekcijo. Zdaj ne, da tako, da ga daš na lopato, pa da ono, zid s tem, ampak da v kuhne, celo v Indiji, ne, predno se nekam useliš, dajo čisto malo kravljega blata noter, v vodo, ne vidi se neč, pa vse s tem prečistijo. To je eno, potem drugo je zvok poslušati, spol zvok ima neverjetno moč. Jaz tudi ljudem, ki imajo ali za živci, ali z psihotežave, ali na centri za duševno zdravje, ali pa s vsem otrokom, komor učitljem, čim več poslušati duhovne čiste svete glasbe. Čim več. Iz kjere kulture. Čim več. Ne, non-stop igra. Jaz še, ko gremo doma, doma pustim, kater pustim doma računalnik, to špila. Mi ni škoda elektrika, zato ker vem, da dejansko blagodejno deluje za plac. Tako da je slike dati lep svetih oseb v prostor. V vseh kulturah imamo velike ljudi. To so vse neke take male nijanse, ki pomagajo. Tako da, pa ja, kakva te slike od teh, ki so že pokojni? Učli. Na način, evo, nekaj, upam, da ne bo prečudno zvenelo, ampak je, v Indiji ima je tak, da, kot zanimivost, evo, ne, to ne bom kjer od nas to prakticiral, ne, ko nekdo od dragih odide, praviloma otroci, sinovi večinoma, ženskam niti ženskam ne pustijo, da so praviloma na tam, kjer se zažge, kjer so popeli pokojnike, zato, ker še malo bolj čustveno doživljajo razne, sploh nosečim mamom nekako ne pustijo otrokom, tudi ne, zaradi impresij nezdravih vtisov. In praviloma najstarejši sin truplu, telesu, lobanjo razbije z nečim trdim. Zakaj? Zato, ker modrost uči, da ko telo, ko duša telo zapusti, se pravi, ko človek umre po domače, da je zraven še v subtilni podobi, da je blizu. Ne? In tudi zato naj ne bi preveč objokovali ljudi, ko grejo stran. Pri nas večino, ko človek se rodi, se veselijo, ne? Ko človek gre, jočejo, in bi kontradele. Ko pride, jo, šola, pa davki, pa vse, pa žena, pa otroc, pa. Pa ko pa gre, pa spoh, če živi lepo, je pa fešta. In ni najboljši praviloma, da imamo ne vem koliko stik. Pa. Jaz tudi pri ljudeh, tudi nekako sam, meni ni naravno. Da ni dobro, da imaš razstavljene te slike od doma. Čim manj. Ja, če imaš kje v albumih, to ni nič narobe. Ne? Narobe ja. Je, če imaš tako na steni, recimo. Ja, ker je tudi energija odločno privlače. Mm-hmm. Pa tudi vidite, veliko ljudi sanja osebe, ki so šli iz sveta že pred večjimi leti. Odrej sprav, zakaj se tukaj, zakaj sanjaš, ker dejansko niso šli, ker jih ti nazaj držiš. Mm-hmm. Nazaj kličeš. No. Ne? Moja babica je moža, se pravi, detka videla še leto, dve, tri potem, ko ne bi šel v vinogrado, kako se vozi gor. Ker ga je res seba navezala na njega. In tudi obleke doma vse ostale, tudi obleke najboljš dati naprej. Napravno zdaj, da človeka zradiraš iz svojega življenja. Ampak, da
Vidite, prej je bil stavek, da nisi navezan samo na familijo, tudi lahko se s tem povezamo, da ni cela hiša samo naši, vaši, moji, teta, ampak da imaš gor slike, tudi kakih, se pravi, velikih, modrih svetih, imaš, razume se, familijo, sliko, eno, dve. Ne, tako da, zaradi tega tudi, da človek se poskuša vezati na neke večne, večne stvari, večne osebnosti isto. Tako da ni dobro, ne, tega delati. In tudi, ko nekdo odide se tam, ne bi hrano mu v njegovem imenu ponuja. To pomeni primer, evo, ko je babica naša šla iz sveta, ne, se prav hrano skuhaš, pa v njenem imenu ponudiš, blagosloviš po domače, ampak tega pol ne poješ ti. To se da pol živaljem za jesti. Šrada se imenuje obred, da ko nekdo iz tega sveta gre, ne bi vedno ne bi svojci, ne bi pogostil velike ljudi. S tem, da piše, da bi bilo daleč najboljš, če tam ni zraven, niti alkohola, niti marsičesa, kar je dan danes folklora pri nas. Ker je, evo, na YouTube verjetno ne, koristite, smo prevedli par super video o alkoholu, zdaj bo še o nikotinu, čez par dni prišel var, o medijih, o ženi, nide ni ona top kvalitetna iz ruske kemije. Kak praktično se organizirano, sistematično vse te principe, kjer govorimo, se najlež kontra v obliki kvazi znanosti ljudem daje. Tako da, ko nekdo gre, zaželjeti vse najboljše za naprej. Vse najboljše. Ne. Tak da, in tudi veste, da je Ayurveda uči, da en prijatelj moj je v bolnicah, ko je zaposlen bil na praksi, je ljudi čisto. Se pravi, ko je človek zapustil telo, je pravi večina njih je se pravi skozi nižje centre zapustila telesa. Spisi učijo, da če oseba, se pravi, če spusti blato po vse iz telesa, zdaj ne vem, ali jaz mislim časi, da vsi to spustijo, vsi, ko nekako odidejo, ne vem, ali je to res ali ni? Vsi. No, pa je treba to malo se pravi preizprašati to, da bom bolj natančno lahko povedal, ampak da praviloma vidiš po temu, kam je oseba šla naprej, se pravi, če je ali šla na više sfere ali pa v niže sfere, če je, se pravi, predvsem skozi niže centre, tudi po smrti telo razne zadeve izločile z telesa. Tako da, in putra se pa v vedah, v sanskrtu imenuje sin, to pomeni nekdo, ki reši starše. Veliki tega, da tudi, evo, če se bo naši starši biksali vsak po svoje, če vi, ali pa če mi res, res lepo čisto živimo, da na račun tega imajo in sorodniki korist, dobrobiti. Zato so včasih še posebej fantke želeli, ne, ker ne bi danes sicer, evo, če gledamo obiska predajal, nekaj skoče punčko imeti, ne, pol bo tam po fuzboli hodil, pol ne, punca bo ne. Bo na predavanjih, je, da poskrbimo, da je družina lepo. Nekako se ime dobro. Ime dobro. Drži naprej. Tako da imate kaj za dodatke, kaj za komentirati. Zaprašati. Všeč mi je, ker so praktične teme, vedno, kar ko govorimo. A, nismo zadnjega omenili. Nekdo ne bi postal znanstvenik ali filozof in raziskoval duhovno znanje in spoznal, da je duhovno znanje trajno, med tem, ko je materialno znanje, ko se konča smrtjo tega telesa. Smo pa že prej to omenili, da je treba znati tudi avto voziti, kitaro špilati, predavati, če si predavatelj, ne, biti mama, hrati pa večno stvari raziskovati. Modrost pravi, da točno do tega nivo, tako kot igrce, verjetno niste veliko špilali, ampak ene igrce so, kjer ne vem, če ti imaš več življenj in če priješ do 30%, ne, nadaljuješ pri 30%. Da je isto z nami. Da je do take mere, kot človek razvije določeno zavest, da nikoli ne zgubiš nič. Vidiš, če te kap rok, najgrado rečeno, čas še hoditi pozadu. In zato so nekateri avtori so spet leva, desna se učiti od začetka. Zato eni učitelji učijo, da je vse dobro vedeti, več ko veš boljše praktičnih stvari, ampak predvsem notranje duhovne kvalitete. Prav to te pa nikoli ne zapusti, nikdar. Do tam, ko prideš, nikoli ne moraš iti v minus. In kot zanimivost pravi, če človek lepo pošteno živi, da se v naslednji epizodi pojaviš v družini ali bogatih bogatih materialistov ali pa v familiji, kjer bo temelja, kjer bo čudoviti starši, čudovita žlahta, čudovita familija. Tako da, manj kot zanimivost.
ej, mala, kaj pa ti misliš, je na pesem včasih. Kaj pa vi mislite vsem tem? Komentar, vprašanje, če imate kaj. A pa septembra se začne, ali oktobra? Tole. Pa, se ne vem, ampak je. Lani smo mislili, drugi polovici septembra začeli s tem. Tako da, jaz smo tudi na Facebooku lekcije, če vam je. Če bomo tukaj malo manj, ste dobrodošli. A junija še imamo, ne? Ne, ne mogoče bo, en dogodek še bo mogoče glasbeni junija, tako da bomo se še z Moniko zmenili to. Zdaj, ker bo te kekse pogrešali, bo tam naslove pstil, pa.